Čisto nov veterinarski nasvet pa prihaja iz veterine 300 kosmatih. Iris Selan bo tokrat govorila o težavah s sklepi. Tudi današnja oddaja za naše hišne ljubljence bo namenjena temu težavam s sklepi. Artritis je vnetje sklepov, lahko enega samega, lahko večjih. Več sklepov, tudi večja težava. Osteoartritis pomeni degenerativne starostne spremembe na sklepih, katerim smo podvrženi tako ljudje, kot tudi naši hišni ljubljenci, psi in mački. Zakaj nastane vnetje? Imamo kar nekaj vzrokov za to. Lahko je recimo displazija kolka, displazija komolca, obremenitev, predvsem to pride v poštev pri tekmovalnih psih, predvsem to pride v poštev pri tistih psih, ki delajo več. Potem že same prirojene napake, kost se ni pravilno razvila, sklep se ni pravilno izoblikoval in temu posledično je sklepni hrustanec popolnoma drugače obremenjen. Lahko nekatere stare poškodbe, na katere smo že skoraj pozabili, in pa seveda debelost. Vemo, da je več kot 40% naših hišnih ljubljencev predebelih in seveda zato tudi temu toliko bolj podvrženih. Če govorimo o vnetju sklepa, pomeni, da namesto sklepnega hrustanca nastanejo kostne celice, tako imenovani osteofiti. Lahko si predstavljamo, da je hrustanec nekaj mehkega, bolj prijaznega, nekaj kot amortizer za naš sklep. Kostnina bistveno bolj groba, bistveno bolj boleča in dejansko je krog začaran, več ko je kostnih delcev, več je vnetja in večja je bolečina. Vnetje sklepa in pa bolečina sta vedno v neposredni povezavi. Lastniki že sami opazijo, da je z mačkom ali s psom nekaj narobe. Sklep je otečen, boleč, topu na dotik, lahko je tudi povečana telesna temperatura, živali ne kažejo več zanimanja za gibanje, težje vstanejo, težje se igrajo ali pa se celo ne želijo igrati, mački se ne odrinejo več, ne skačejo na višino in obratno tudi z višine ne na tla. Živali kažejo v bistvu lahko tudi znake slabšega apetita, večja bolečina pa je zagotovo, preden se razgibajo, zjutraj, ko vstanejo, preden se zagrejo in pa potem zvečer, ko so že bolj utrujeni. Lastniki poskušajo prilagoditi gibanje, to se pravi več sprehodov, krajših, ampak samo s tem težava še ni rešena. Kako postavimo diagnozo? Kot sem omenila, lastniki že nekaj opazijo sami, veterinarski pregled pri ortopedu pa pokaže spremembe na rentgenu in pa seveda glede same gibljivosti sklepa. Veliko lahko tudi tu naredimo na preventivi. Kot sem omenila že prej, velik del živali naših je predebelih, pomeni pravilna telesna teža, ki jo seveda uravnavamo s pravilno prehrano, ne mastno, brez velike količine velikovih hidratov, ki jih morda namestimo za večjim deležem surovih vlaknin, bo pomagalo vzdrževati našo pravilno telesno težo. Prav tako številni prehranski dodatki na osnovi zeleno ustne školjke, glukozaminov pomagajo pri tem, da ohranjamo vitalnost, mazavost našega sklepa, manjše vnetne spremembe in tudi manjše bolečine. Če sama preventiva ni dovolj, to se pravi, če ne pomaga samo pravilna teža, če ne pomagajo prehranski dodatki, če težave preidejo v dolge, duhamorne, kronične bolečine, je seveda potrebna tudi uporaba antireumatikov, včasih celo kirurški poseg. Glede na to, da so vse ostale metode, se pravi kirurški posegi, bolj agresivne za živali, bolj agresivne tudi za lastnikove žepe, se seveda poslužujemo prehranskih dodatkov, kolikor le uspemo, pripravljeni so pa dejansko v obliki tekočin, v obliki kapsul, v obliki posipov, tako da zagotovo vsak najde nekaj, kar odgovarja njegovemu psu in mačku. Prijazne novembrske dni in seveda prijetno gibanje.